Dragi prijatelji harmonike, učenci glasbene šole Rošer in pa spletne šole Rošer, lepo pozdravljeni v temle videu, kjer vam želim pokazati, kaj smo novega dodali v spletni šoli Rošer. Naj najprej povem, da spletna šola Rošer je na voljo kot bonus vsem učencem glasbene šole Rošer, da se lahko s pomočjo video lekcij učijo tudi doma ali pripravijo že naučno uro z mentorjem, kot tistim, ki so uporabniki le te spletne šole Rošer in imajo urejeno mesečno naročnino. In kaj smo novega dodali? Dodali smo Rošer menu. Vam bom pokazal, kaj v bistvu to je. Recimo do sedaj, ko ste odprli nek učni video, recimo bom odprl Veselo v kamnik, ste morali recimo po časovnici iskati tisti del videa, ki ste se ga želeli učiti. Od sedaj pa v bistvu Rošer menu omogoča, da v bistvu v meniju direktno kliknete, na kateri del videa želite iti, kateri del videa se želite učiti. Recimo tule imate tele modre pikice, ki vam prikazujejo torej učenje uvoda, učenje kitice, učenje refrena, učenje zaključka skladbe, potem učenje basov za uvod, učenje basov za kitico, učenje basov za refren in pa učenje basov za zaključek skladbe. Tako da lahko si pomagate kar s temi označbami, kliknete na označbo in takoj se nahajate v tistem delu videa, ki vas zanima. Torej recimo, če kitico že znate in pridete naslednji dan v spletno šolo, pa želite nadaljevati z refrenom, lahko zgolj kliknete na to markacijo, označbo in se takoj nahajate v refrenu, ne rabite video predvajati v začetka ali iskati z miško to mesto, kjer se učenje refrena začne. Še lažje pa je v bistvu, če tule na desni strani odprete tale meni, Chapters, to je naš Rošer meni, in se vam izpišejo v meniju vsi deli, ki so posneti v videu. Torej recimo, vkolikor se želim učiti base za kitico skladbe Veselo kamnik, samo kliknem tukaj in tako ime v bistvu spletna šola sama preusmeri na tisti del videa, kjer učim base za kitico. Poskusimo. Evo, takoj se nahajam tukaj, pritisnem play. Sedaj lahko pogledamo, kako se basi igrajo pri kitici. Najprej pokažem tiste specifične zadeve, v bistvu enaka figura, kot smo imeli pri uvodu, le da se tu igra malo hitreje, torej C, H, G, B basni gumbi. Tako da se potem začne takoj učiti base, recimo, če bi želeli se učiti refren, pritisnemo učenje refrena in tako nam Rošer menu poenostavi uporabo spletne šole Rošer. Dragi prijatelji harmonike, nadaljujemo z učenjem refrena. Najprej pokažem v enakomernem tempu z izpisanimi prijemi, kako zveni. Tako torej deluje Rošer menu v spletni šoli Rošer. Poenostavi učenje, poenostavi iskanje v časovnici videa in kadarkoli se vrnete v spletno učilnico in želite nadaljevati z učenjem, pa ste recimo skladbo že v preteklih dneh ali v preteklem obdobju do določene mere se naučili, lahko z Rošer menujem enostavno kliknete na del skladbe, ki vas zanima od tam, kjer znate, naprej. Pri uporabi spletne šole želim veliko užitka še naprej.